Vas čakam tukaj, pred semaforjem. Bravo, bravo, od semaforja. Ja. Pol, kam gremo? Kam gremo pol? Levo, takoj levo bo šel za mano. Dve minuti smo pri semaforju. Ok. Hvala ti, se vidimo, čau. In enostavno ne znam živeti brez ljudi. In ti obljubim, da ne bom nobenemu povedal, kam gremo. Ma, vejo tudi drugi. Kar je najpomembnejše, sem iskren in taki sem pač, kot me gostje vidijo. Nikoli ne igram. Da sem rojen v Sloveniji, v Vipavski dolini, kjer že s pogledom okrog dvorca, kaj bom pripravljal. Sigurno so, je ta narava, če lahko rečem ti voni, to sonce, dež, vse, pač vse, kar je povezano z dnevom in z mojim življenjem, je v mojem DNA-ju. Sem četrta generacija gostinstva. Sem šef, sem mož, sem oče. Za mene je v bistvu gostinstvo vse od dobrodan do nasvidenja. Ne, vredi. Eko. Pridi. A ne. Gremo. In ko pripravljam jedi, jaz zelo pazim na to, da nemam preveč, da v jedeh ni preveč sestavin. Pol je v bistvu letni čas, predvsem pa spomini na otroštvo. Dobro, bomo tam miksati. Vse tam bomo. Ok, super. Ja, grem smiksati. In najraje ustvarjam z tradicionalnimi jedmi, katerim dam nek nov pridih. Sedaj vam serviramo sladico, katera je postala že hišna tradicija. Gin tonik na žlico, limonov sorbet, želatino iz gina in tonika. Baza vsakega gina je brinje, zato sem vam prinesel še mal vonja po brinji. Meni osebno tudi, pač odvedno je bila želja, da dobim zvezdo Mišelina, tako da sem resnično presrečen in počaščen, da imamo zvezdo Mišelina, katera nam potrjuje to, da smo na pravi poti, tako da sem srečen za vsako novo zvezdo Mišelina, ki pride v Slovenijo. Predvsem sem srečen za slovensko gostinstvo in za moje kolege. Ja. Super. Tle lepo, ker ni robide. Stop. Stop. Eko. Je, vidi. Vidi. Ko začne ustvarjati novo jed? Zdaj se bom malo ponovo. Na prvem mestu je osnovna sestavina. Sam za mene je kralj tartufov je vseeno bel tartuf. Z njim najraje ustvarjam. Trije prijatelji. Mi je zelo pri srcu. Zakaj? Zato, ker jo pripravljam samo iz treh sestavin. Jajce, krompir, in svež bel tartuf. Kreativnost pa je tista začimba, katera pač mora začiniti vse moje jedi. Uf, ke bela domanda, belissima, perché siamo inverno e inverno... Sloveno. Sì, adesso. Beh, adesso... Ha, ha, ha.